pomembno, če bi prišli med najboljših 8, imajo znotraj francoskega olimpijskega komiteja omogočene sredstva za celo leto prihodnje. Ja, tu je Tom. Naslednji skakalec bo Slovak Tomaš Zmoraj. 50 je bil na mali skakalnici, letošnji presenetljivi zmagovalec v Zakopanih po celinskem pokalu. Na tekmi, v kateri sem mislim, da že nekaj spregovoril, ko se je veter igral z tekmovalci in Zmoraj, ki je začel skakati, mislim, da številko 2 ali 3 je imel odličen veter, potem pa se je ta obrnil in na koncu je Slovak presenetljivo zmagal. A, pa to kar solidno. Skok, mislim, da čez 115 metrov, to bo ne 112 metrov. V tem trenutku bo to, mislim, da tretje mesto Tomaša Zmoraja. Od sedaj naprej pa bomo že poznali tekmovalce, ki se bodo uvrstili na glavno tekmovanje jutri. V vodstvu je Korolev, kazahstanski, je skočil 114 metrov in pol, potem na drugem mestu Morasi, Italija 113 metrov in tretji Zmoraj, Slovaška 112 metrov.